Velika, majhna, istospolna, razširjena, tričlanska. Družina. Družina je beseda, ki med svojimi črkami skriva še marsikaj. Lahko ste to vi, starimi starši, lahko je del družine tudi vaš psiček in zagotovo spadajo k vaši družini bratje in sestre, če jih imate. Kako pa je, če imaš brata ali sestro s posebnimi potrebami? Obiskali smo Manco in Bineta. Bine mi pomeni v bistvu kad enega najboljšega prijatelja, zaradi tega, ker mu lahko veliko stvari povem, pa vem, da, da on ne bo nič naprej povedal. Tako lahko veliko stvari z njemu skupaj počnem. Bine je od Mance mlajši dobro leto in ima redko prirojeno napako. Zato se ne more lotiti vseh opravil kot njegovi vrstniki in hodi v šolo s prilagojenim programom. Pač se pogovarjamo veliko o tem, pa navadila sem se tudi živeti s tem. Najtežje se je Manca privadila dejstvu, da Bine ne more govoriti. Z Binetom se pogovarjava tako, da ga jaz nekaj vprašam, pa mi pa on pokaže, pa če vem, kaj pomeni. Pa če vem odgovor, če pa ne, pa probavam različne besede. Recimo, če oponaša kakšno žival, pol razmislim, kjera žival se tako oglaša in pol vem, kjera je. Čeprav imata vsak svojo sobo, ima Bine ležišče še v manjšini, kjer najraje prenočuje. To mi je v redu. Ker včasih pač tudi mene strah in vem, da je Bine tukaj spodi in da me pol pač manj strah. Manca pogosto prevzame tudi skrb za brata. Ko mami patija ni, imam pač jaz to vlogo, da sem v bistvu kaj na mami Bine tudi naredim pač kar bi rad, to mi pa ni lih skozi všeč, ker bi jaz tudi rada pač delala kakšne stvari sama ali pa s svojimi sošolkami, ampak jih pač ne morem, ker je Bine sam bolj. Kot vsi bratje in sestre, se tudi Manca in Bine včasih skregata. Najpogosteje zaradi računalnika. A to ne pomeni, da se nimata rada. In čeprav Bine ne govori, to Manci pokaže drugače. Velikrat me objame ali pa mi ploska, recimo, če imam kakšen nastop v glasbeni šoli. Pol se včasih tudi kaj zadere, da vem, da je on. Pri najinem odnosu je meni najbolj pomembno to, da se mava rada, pa da spodbujava en drugega.